Zdaj, kolikor kaj spremljate moje udestovanje, moje zapise na Facebooku, recimo v zadnjih mesecih, ali pa morda že sigurno leto dni, če ne še več, ste verjetno opazili, da res veliko pišem ali pa govorim o moškem in ženskem principu. Še enkrat, že večkrat ponovljeno, ne govorim o ženskem in o moškem spolu, ampak govorim o ženskem in o moškem polu, principu, o ženski in moški energiji, ki se nahaja v vsakem posamezniku, tako v moškem kot tudi v ženskem telesu. Zanimivo mi je, ker o tem veliko pišem, še vseeno se mi zdi, da ljudje velikokrat vzamejo te stvari preveč osebno in nekako se identificirajo s tem, kar je izrečeno. Rečejo, ne, moški pa nismo taki, ali pa ne, ženske pa si tega ne želimo, ali pa ja, tudi ženske si tega želimo. Normalno, da si vsi tega želimo, zato ker smo oboje je v nas, tako moški in ženski princip je del nas. Seveda je pri enih izražen bolj moški princip, ponavadi to pri moških, in pri drugih je izražen bolj ženski princip, ponavadi je to pri ženskih. Ni pa to pravilo, tako da, prosim, ne, tukaj se ne tega 100% vzeti, da se stvari samo moški ali ženski pol, ampak je vedno neka mešanica in v določenih trenutkih, recimo, lahko, če znamo seveda pač nekako uporabiti ta dva principa, lahko uporabimo enega ali pa drugega. Zdi se mi zelo zanimivo in moj nekakšen ta komentar oziroma video se nanaša na te komentarje, ki jih dobivam od ljudi, ki te stvari malce preveč vzamejo osebno, predvsem od moških, ki se mi zdi, da želijo zelo močno še vedno kontrolirati ženske. Moški so bili toliko in toliko let, tisočletji dejansko in charge, ne? Bili so pač šefi, zaradi tega, ker so se tako močno bali te močne ženske energije. Ženska je energetsko bistveno močnejša od moškega in moški se tega v sebi noter zaveda. In moški je edini način, kako je lahko žensko nadvladal, jo je tako, da jo je kontroliral, predvsem, da je uporabil to fizično moč, ki je pač v njegovi domeni. Te časi pa so nekako mimo. Teh časov ni več, ampak moški zdaj, tisti, ki niso pripravljeni spustiti malce svojega ega, ki niso pripravljeni odvržiti meča in ki niso pripravljeni zaživeti v nekem sodelovanju z žensko, ampak še vedno želijo tekmovati za to nadvlado, za to premoč, za to imeti prav, pa imajo zdaj težave pravzaprav s tem, ker še vedno želijo kontrolirati. Ampak ravno danes sem se pogovarjal z eno mojo prijateljico, saj ko ženska je kot ocean, in ne skušaj kontrolirati oceana, ker če skušaš kontrolirati žensko, je to isto, kot če bi skušal kontrolirati ocean. Ocean je del ženskega principa. In dober mornar ne skuša kontrolirati oceana, ker se zaveda, da nima pogojev. Dober mornar skuša skozi ocean navigirati. Dober mornar upošteva valove, upošteva plimo, upošteva seko, upošteva vetrove, upošteva ledene gore, upošteva vse, kar je pač povezano z jadranjem, s plovbo, čez ocean, čez morje. Ampak pri tem se zaveda, da ohranja spoštovanje do tega oceana, da ohranja zavest do vsega tega, s čimer se on sooča. Predvsem pa zavedanje, da če ga ocean želi uničiti, da ocean zmaga. Ker on je lahko še tako dober mornar. On lahko obvlada vse do potankosti, ampak ko pride nevihta, moški oziroma mornar nima kaj. In s tem zavedanjem gre lahko edino moški v svet, kjer skuša žensko voditi in jo nič več kontrolirati. Ker če bo skušal on kontrolirati je, kot sem se izrazil še danes na Facebooku, je isto, kot če bi skušal ta ocean ujeti v kartonasto škatlo. In je dobro komentirala ena spodaj, je napisala, izgubil bo oboje, izgubil bo škatlo in odtekla mu bo voda, ostal bo brez vsega. In točno to. Ampak to moški želijo početi, oni želijo tako močno kontrolirati svojo žensko, da jo želijo ta ocean, to njeno divjo naravo ujeti v kartonasto škatlo in jo imeti doma na polici. Ampak to je isto, kot če bi ti pozidal bazen v ta ocean, kjer boš seveda dobil več predvidljivosti, dobil boš seveda več mirnosti, ampak ne bo pa več te živosti, ne bo več te globine, ki ti jo ženska, ki ti jo ocean lahko da. In tukaj je mečkaj se treba zamisliti, ne, ker kakšen moški torej ti si, a si torej moški, ki si pripravljen bivati to svoje življenje s tem zavedanjem, da boš navigiral lahko samo preko oceana, da boš imel globoko spoštovanje do oceana in da se zavedaš, da če se ocean razbesni, če se ocean razpeni, ti tvoje poznavanje tega oceana
ne bo bistveno pomagalo, ukolikor ne boš imel nobenega spoštovanja do tega cana. In da se zavedaš, da si pripravljen tudi na smrt, da tako močno ljubiš ta svoj ocean, tako močno ljubiš svojo žensko, da si pripravljen na smrt, simbolično, na smrt svojega ega, ne na fizično smrt. Vse to nekako govorim v neki simboliki, da boste mogoče lažje lahko potegnili kakšno vzporednico. Torej, moški, ki ni pripravljen umreti, ki ni pripravljen umreti v svojem egu, bo imel vse čas težave živeti, bivati z žensko in se bo v vsakem odporu, ki se bo od nje pojavil, v vsakem preverjanju, o čemer sem govoril zadnjič, v vsakem njenem skušanju dajati navodila ali pa usmerjanju, bo ali skušal nadvladati, prevladati, ali pa se bo od nje zaradi te njene moči odmaknil. Šele prebojen in zavesten moški pa se bo temu nasmejal, se bo odzval s humorjem, ne bo vzel stvari osebno, ne bo vzel stvari resno in se bo vedno odzval z svojim ljubečim srcem. Seveda pa še enkrat ponavljam, moški bo moral pri tem vedeti, kje on na svoji poti je in da ta ženska tudi njega ljubi in da ga spoštuje, ali pa ga samo malce nezavedno preverja, zato ker ona ni srečna sama s sabo, ker ni zadovoljna s svojim življenjem in ima sama s sabo težave. Takrat bo pač moral moški znati potegniti to mejo, to ločnico in takrat se bo pokazalo, koliko ima on sam sebe rad. A bo sledil svoji poti, ne glede na vse, tudi če bo to žensko izgubil, ali pa bo pač se podredil, da ga bo ovila okoli malega prstka in ga nikdar ne bo spoštovala. Izgubila bosta oba. Ta ples med moškim in žensko pa ni tekmovanje, ampak je sodelovanje. Jaz se velikokrat tukaj zdaj oziram na moške, zato ker pač sem sam tudi v takem obdobju, da mi to veliko pomeni in to veliko študiram in to veliko skušam v praksi nekako tudi udejanjiti. Se bom pa tudi v glasu kdaj popovedal še kako je pri ženskah. Ker tudi ženske zahtevajo sicer od moškega, da je prisoten, da je zavesten, da je tisti mornar, ki zna navigirati ta ocean, da jo spoštuje. Ona pa, češ, kot da sem že vse naredila in inače ni treba. Pa se vprašaš, zakaj pa moški mi tega včasih ne da? In potem moje vprašanje tebi je, a ti vedno siješ za njega? A mu vedno daš tisto, kar si moški od tebe želi? To je tvoja lepota, to je tvoja odprtost, to je tvoja privlačnost. Koliko ti za sebe narediš, da siješ? Ker nasmeh ženske, njen sijaj notranji, njena ljubezen do življenja je tisto, kar razsvetli življenje moškega v trenutku in v trenutku navdihne njegovo srce. Torej, če ti on ne da tega, kar si ti od njega želiš, potem se vprašaj, a ti njemu daš tisto, kar si on od tebe želi. Malo za razmislek. Hvala.